Naslednja stvar, ki se jaz govorim, je za mene, mojo družino in moje sodelavce, se na koncu vse vedno dobro konča. Ej, za mene, za mojo familijo, pa za moje ljudi se na koncu vse dobro konča. Zdaj pa še samo nekaj dodal, to, kar mi je kolega Robin Sharma rekel, ampak me spomnil, sem malo pozabil na eno predavanje, ki smo ga imela skupaj na Genius Mastermindu. Ne? Tam je en drugi rekel, ki je multimilionar, bil je pa na ulici kot klošak. Je isto rekel, ne? Na koncu bo vse vredo, če pa ne bo, pa to samo pomeni, da še ni konc. Zdaj, v bistvu, vsi ste že slišali ono, ni važno, kaj se ti je zgodilo, važno je, kaj boš ti naredil s tem, kar se ti je zgodilo. Ste že slišali to? Wow, kak preprosta izjava, no da? Ampak tak, enostavno za reči, malo teže za živeti, ne? Se pravi, ni važno, kaj se ti bo zgodilo, važno je, kaj boš ti naredil s tem, kaj se ti dogaja, ne? Ok? In tako mali mini motivacijski seminar, ne? Ni važno, kaj se ti je zgodilo. Zgodilo. Važno je, kaj boš ti naredil s tem, kaj se ti je zgodilo. Ti pa lahko zdaj iz tega naredeš dramo, pa problem, ok? Lahko pa naredeš ekspanzijo. Ni važno, kaj se ti zgodi, važno je, kak pomen. Kak pomen boš ti pripisal temu, kaj se je zgodilo. Eno je, kaj boš ti naredil s tem, kaj boš naredil zdaj s tem, imaš izziv, imaš problem, kaj boš naredil s tem, boš obrnil sebi v prid, ali boš se ukvarjal s tem problemom, pa ga še bolj poglobil. Pa kak pomen boš pripisal? To pomeni tudi, če je najhujša stvar se ti v življenju zgodi, tudi, ne vem, bolezen. Kak pomen boš zdaj ti temu pripisal? A boš šel iskati, lej, to je nekaj, kar se lahko jaz iz tega naučim, zato, da bom, ne vem, začel spreminjati neke vzorce razmišljanja, vedenja, prehranjevanja, ne vem kaj, spremenil svoje življenje, ali mi je življenje hotelo nekaj povedati, karkoli že, ne? Ali pa začneš padati v stanje obžalovanja, jeze, sovraštva, pomilovanja, itd., ne? Torej, kak pomen boš pripisal?